Pozdravljeni v oddaji Migaj z nami. Mesec marec je v dolini že povsem pomladen, no v hribih pa se najde še kar nekaj snega. Zato smo se z našo ekipo odločili, da bomo večji del današnje oddaje preživeli kar na snegu. Oddajo začenjamo na smučišču Rogla na zimskem olimpijskem dnevu. Na smučišču Krvavec in na Pokljuki smo obiskali šolarje na šolskih športnih tekmovanjih. V poznih večernih urah pa smo se v Ljubljani odpravili na tekmo nočne hokejske lige. Predstavili vam bomo eno izmed ekip. Skupaj z Marko Miličem smo obiskali počitniško varstvo otrok, ter se v Mariboru udeležili dobrodelne športne prireditve. Uspehi naših športnikov na olimpijskih igrah v Sočiju so še kako živi, a so nove olimpijske igre že tako rekoč pred vrati. Še slabo leto dni in otvorili jih bodo v Pjongčangu. In za začetek odštevanja zadnjega leta pred naslednjimi zimskimi olimpijskimi igrami so na Olimpijskem komiteju Slovenije organizirali prijeten družinski olimpijski dan na snegu. Zasneženo in soncem obsijano smučišče na Rogli, veliko različnih športnih postojank in športno razigranih obiskovalcev v družbi slovenskih olimpijcev različnih generacij so skupaj pričarali nepozaben zimski olimpijski dan. Tukaj so različne igre, v katerih se lahko vsi preizkusimo, pa nekateri športi še niso nam znani, pa jih lahko poskusimo veliko. Da predstavimo zimske športe, mladim vsem, ki so tukaj danes z nami in v bistvu tako obeležimo eno leto do olimpijskih igr. In seveda pač mogoče ljudi prvič malo spomnimo na to, da čez eno leto bodo lahko navijali za slovenske olimpijce. Nekateri olimpijci, za katere smo že stiskali pesti, so mladim pomagali premagovati športne izzive. Seveda sem predstavila alpsko smučanje, tamle spodaj smo imeli eno mini progo, tako da so se lahko otroci in tudi starejši spoznali, kako izgleda en veleslalom, sicer tukaj je malo prilagojen otrokom, ampak kako se tudi palčka odpre na štartu in tako naprej. In Alenka Dovžan je pokazala, da se pravega tekmovalnega občutka na štartu nikoli zares ne pozabi. Ja, seveda, to imamo pa že v krvi. Izredno prijetno je, vreme je krasno, sonček je ogromno, otrok je, šport je v veliki meri namenjen tudi njim, tako da danes se z njimi majhem poigramo, prenašamo svoje izkušnje, tako da zelo lepa izkušnja, tako za otroke, kot tudi za nas. Žanko Šir, ki je zaradi poškodbe izpustil marsikatero tekmo, se še vedno spogleduje z naslednjimi olimpijskimi igrami. So neke želje in cilji, ampak danes poskušamo vse skupaj izpeljati na malo bolj zabaven način, da ljudje se spoznajo z panogami, ki niso tako dostopne. Tukaj v zadju nekako imamo poligon za deskanje na snegu in me veseli, da se obiskali danes veliko mladih. Veliko zanimanja je pritegnil tudi curling, ki so ga predstavili mladi igralci, ki so na olimpijskem festivalu Evropske mladine letos presenetili z osvojenim bronastim odličjem. Naša proga se imenuje street curling, ker je za kjerkoli na cesti ga lahko postaviš in res prikažeš nekako osnove curlinga, z lahkoto se razloži, kako se igra, pravila, zanimiva in zabavna izkušnja, nekaj novega, družati se z mladimi, mogoče kakšen ga spodobiti za to, da bi začeli curling, ker bojo malo še zrasli in res, ful zabaven dan. Za veliko otrok je bilo tu tudi nekaj povsem novih športov. A kako se temu reče? Ja. Temu se reče curling. Jaz sem že šel na curling, pa na biatlon, pa na deskanje. Kaj pa ti je bilo najbolj všeč od tega? Vse. Eden izmed najbolj zagnanih udeležencev pa je bil prav gotovo lisjak Foxy, ki se je preizkusil v prav vseh športnih izzivih. Se mi zdi, da je ena taka lepo pestritev. Bi bil kar greh, da nas ne bila tle, ne? Tako le vreme pa super, fajn. Smo že te drugič na hokeju, pa gremo še en krok. Super je, veliko vsega, za vsakega nekaj. Vsi udeleženci iz zimskega olimpijskega dne, ki so na športnih postojankah opravili vse naloge, so si ob koncu prislužili simbolične olimpijske medalje. Žrebali pa so tudi srečnico, ki se bo svojo družino na Roglo lahko vrnila na počitnice. Probala je vse stvari, pa sem pa izžrebali. Nikoli nisem še bila tako izžrebana, tako da res presenečenja. To pa je bil poseben dan tudi za vse slovenske olimpijce različnih generacij, ki so se udeležili prireditve. Več kot 20 jih je bilo
In prav vsak je podelil kakšno misel in spomin na svoj olimpijski nastop. Se poznamo še iz prejšnjih časov, ker smo tekmovali vsak v svoji panogi. No, sicer pa itak spremljamo vsakodnevno dogajanje. Veseli smo, da so naši športniki tudi dan danes tako uspešni. Ni bojazni, da ne bi šport veliko ponesel slavo naše Slovenije v svet. Svojo olimpijsko izkušnjo pa ima tudi že slovenska hokejska reprezentanca. Mi pa se zdaj s hokejisti ne bomo pogovarjali o olimpijskih igrah, temveč o ligi NHL. Slovenski ligi NHL, nočni hokejski ligi, v kateri igra tudi veliko nekdanjih igralcev hokeja. Med njimi pa so tudi ekipe, v katerih so se igralci za hokej navdušili povsem rekreativno. Slovenska NHL liga, nočna hokejska liga, se, kot že njeno ime pove, odvija v poznih večernih urah, ko je ledena ploska v naše prestolnice razbremenjena ostalih aktivnosti. Nočna hokejska liga je tekmovanje prijateljev, ki nastopajo letos v 10 selekcijah. In to je točno 30. obletnica delovanja nočne hokejske lige v Ljubljani. Je igra kar veliko nekdanjih hokejistov. V nekaterih ekipah so nekdani hokejisti tako očetje kot sinovi združeni. V nekaterih ekipah pa igrajo tudi posamezniki, ki nikoli niso igrali oziroma trenirali hokeja na ledu. Ampak so se naučili hokej na bajerju, zato jim rečemo tudi barjaši. Če bi bilo dovolj denarja, jaz mislim, da bi se ta liga lahko razvila še v državno prvenstvo rekreativcev in državno prvenstvo veteranov in se bom še naslednjih 30 let trudil, da bom vsaj enkrat to skozi spravil. Med igralci, ki kar nekaj zimskih noči preigrajo na tivolskem ledu, je tudi nekaj zvenečih imen slovenskega hokeja. Mi pa smo na treningu obiskali edino ekipo v ligi, ki se je razvila povsem iz ljubiteljskega rekreativnega igranja. To so Jeleni. Jeleni domujejo na Kranjskem ledu. In prav tako kot nočna hokejska liga letos praznujejo svojo 30-letnico. Takrat še niso bili časi interneta, niso bili še časi Facebooka in podobnih priteklin, tako da smo si mogli sami najdeti zabavo. Zabava je bil hokej, mislim, da je bilo to v redu. Tako odlična zabava, da jih združuje še danes. Jaz hokej igram po moje 45 let. Mehnega smo začeli, smo že v škornjih igrali, pa z vrbovimi palcami smo začeli. In potem to, ko pridemo tr v človeka, ne, pa fajna ekipa, fanta okol, se je nabrala, tako da se mi fajn zdi vztrajati. Hokej je ena zanimiva igra, hitra in inteligentna, skozi moraš razmišljati, predvidevati. Tako je, ne vem, odkar vem za šport, mi je hokej najbolj zanimiva stvar. Ljubezen do hokeja prenašajo tudi iz roda v rod. Igram že 2 leti. Stric je predsednik kluba, oči je kapitan, pa že moram malo pomagati. Ne? Meni od nas ni nikoli treniral, ampak ne žene ljubezen do rekreacije, ljubezen do hokeja. Tako da si že v bistvu 30 let hodimo tudi v tujino, češko ali pa slovaško hodimo poznanje. Imamo trenerje in enkrat na leto vzamemo 5 dni. In resno treniramo. V bistvu napredujemo in uživamo v tem, no, da spoznavamo kaj novega. In ligaška tekmovanja so tista, na katerih lahko novo znanje unovčijo. In se samozavestno postavijo nasproti tudi svojim nekdanjim hokejskim idolom. Marjan Gorenc, Ilda Rahmatulin, Ciglenečki je igral, pa še kupica teh mlajših. Ko vidiš takega igralca, seveda, ko si ga v 80-ih letih občudoval, je bil tvoj zvezdnik, poigraš pred njim in potem vidiš, da ga lahko celo preigraš, se seveda počutiš dobro. Ja, pri Jelenih sem že 25 let. Je v bistvu stvar resno, tako, napol resno. No. Tekme tam pa na nož, tam pa zmer vsi fanti damo vse od sebe, srce na led obstiš. Kaj pomeni liga? Malo, da se zluftamo, predvsem pa je en izziv. A smo sposobni mi kot amateri premagati same bivše igralce? To nas, mislim, da nas kar precej
žene pri teh nočnih hokejskih ligi, ki imamo. Ne? Naš uspeh je to, da nismo bili nikoli zadnji in da se kar dobro borimo in vsako leto vzamemo kakšen lep skalp od kakšne ekipe. Prav posebno doživetje pa je tudi udeležba na največjem tekmovanju za veterane in amaterje, ki se vsake 4 leta odvija v Kanadi. Zbere se 250 ekip in to je zares praznik hokeja. Vsaka ekipa predstavlja svojo državo, to so mala hokejska olimpijada z himnami, z mimohodom. Skratka, lepo je biti teh 10 dni v Kanadi. Tekme nočne hokejske lige so za letos zaključene. A v vseh teh letih jih je hokej tako povezal, da se tudi v poletnem času poiščejo skupne športne aktivnosti, ki ob druženju predstavljajo tudi že pripravo na novo hokejsko sezono. Ja, jaz bom ustrajal tlele še kar nekaj časa. Dokler bo zdravje. Smo bili v Kanadi, so bili tudi 70-letniki že tam, tako da upam, da bomo mi čim dalj brcali takole. Zdaj pa se ponovno vračamo nazaj na sneg. V mesecu marcu so se odvila tudi številna šolska športna tekmovanja. Med drugimi državna prvenstva v smučanju, deskanju na snegu in v teku na smučeh. Odvil pa se je tudi tradicionalni šolski pokljuški maraton. Na smučišču Krvavec se je odvilo finale državnega prvenstva v smučanju in deskanju na snegu za osnovne šole. Pravzaprav sta se tradicionalno hkrati odvili dve finalni tekmovanji. To se mi zdi res iz leta v leto lepši oziroma zelo, zelo lep dogodek, ker so otroci tisti, ki so kategorizirani, pomešani z otroki, ki radi smučajo samo občasno. In tu se res zberejo tisti, ki so pravzaprav v svojih kategorijah oziroma zmožnostih najboljši. Tekmovalci, ki so že itak celo zimo skupaj in potem še otroci, ki so navajeni smučati starši oziroma mogoče s kakšnimi tečajnimi skupinami, ampak tule so pa potem združeni, se malo poveselijo skupaj, pogovorijo in imamo en tak lep dogodek. No. Vseh šolarjev je bilo okoli 340 z različnih koncev Slovenije. Tudi z Koroške, ki nam je dala že nekaj vrhunskih smučarjev. Ja, tekmujem za našo osnovno šolo Črna na Koroškem, da bi čim boljša bila v smučanju. Super se imamo, družimo se, še posebej, če se vrščiš na dobro mesto, dosežeš, dobiš pol nagrado pa medaljo in si ponosen, ne? Na splošno mi je smučanje ful fajn in tudi treniral sem nekaj časa in rada smučam. Na sosednji progi so se merili sošolci, ki smučanje trenirajo. So kaj pogledovali na njihovo progo in se primerjali. Ne primerjam se, ko vem, da nisem niti približno tako dober, ko pa oni. Pač imam ba se varački, ba fajn se mi zdi. Šolsko tekmovanje je malce drugačen dan tudi za tiste, ki so vajeni tekem. Zame je drugačno, ne vem, najprej paralelca, ne, ponavadi tako ne tekmujemo in ker tekmujemo v bistvu za šolo in ne za državo. Dobro mi je, zato ker grem drugač skozi kole, grem z obema rokama, zato pa tudi zato, ker je zabaven, ker greste dva na progo. Športni program na Krvavcu pa se je zaključil s tekmo v deskanju na snegu. Postavili smo, mislim, da eno lepo progo, tako da tekmo je izgledala zelo fajn, mislim, da so otroci uživali. Mislim, da je fajn, da so otroci iz različnih disciplin pridajo na kup, pa da pač pokažejo ta svoje znanje, ne, ki ga imajo vijuganja. Kljub temu, da je mladim bližje prosti stil, pa nekateri uživajo tudi v polaganju zavojev. Jaz deskam bolj za zabavo. S temule alpskim mi je lažji pač na vratca pelat, ker je lažji zavijati in karvat. Mi pa tudi ta freestyle deska mi pa tudi všeč, ker lahko se po pršiču vozaš pa po parku. Danes je lepo vreme, fajn, počutim se super. Tudi zaenkrat v redu kaže drugo mesto, jaz sem zadovoljen. Poleg organizatorjev imajo veliko zaslug za uspeh takega šolskega športnega dne tudi šolski športni pedagogi in njihovo celoletno predano delo z učenci.
Nekateri vzamejo to tekmovanje zelo zares, drugi pa ta dan izkoristijo predvsem za uživanje. Otroci imajo radi podobne zadeve. Potrebno jim je samo omogočiti podobne stvari, pa malo spodbude, pa ni potrebno veliko. Zagnano, dolgoletno delo šolskih športnih pedagogov pa je pred dobrimi 20 leti porodilo in ves ta čas tudi ohranilo eno največjih šolskih športnih prireditev pri nas, šolski pokljuški maraton. In že od samega začetka je z njim povezan tudi športni pedagog Nenad Pilipovič. Prireditev ima 21-letno tradicijo, začela se je leta 1997. Na prvi prireditvi sem sodeloval kot pomočnik, imeli smo pa 60 udeležencev. Rekordna udeležba je bila pa leta 2011 1711 udeležencev. Letos jih je bilo nekoliko manj, nekaj čez 900. A kot vedno so za njih poleg osrednjega tekaškega dela na različno dolgih progah in tradicionalnega pohoda pripravili tudi spremljevalni program. Otroci so lahko tudi smučali in deskali na snegu, svojim delom pa sta se predstavili Slovenska vojska in policija. Preizkusili pa so se lahko tudi v biatlonu. Šolski pokljuški maraton je vsekakor nekaj posebnega, saj je najbolj množična zimska prireditev in temu bomo tudi v prihodnosti namenjali veliko pozornosti. Sem šel na tekmo nekategoriziranih in sem bil med prvimi 10. In pol sem šel še na 10 kilometrov teč, tako da zdaj sem pa tukaj med igrami in se igram. Prvi sem šel tudi na tako dolgo, kar je 10 kilometrska proga in ja, na tekmovanju sem bil tudi prvič. Učenci so prišli v okviru izbirnega športa, šport za sprostitev, tako da tukaj pa večini prva izkušnja s tekom na smučeh, druženje, zabava, uživajo. Dobro delo, tradicija in čudovita narava na Pokljuki so zagotovilo, da bodo šolarji tu vedno preživeli kvaliteten, aktiven dan. A kljub temu število udeležencev v zadnjih letih nekoliko upada. Razlogi so različni, med njimi pa je tudi ta. Jaz mislim, da je med šolsko populacijo znana, poznana. Žal pa ugotavljam, da je tistih športnih pedagogov, ki si upajo pripeljati otroke nekam v naravo, vedno manj, ker je pač sistem šolski tudi precej birokratski in je treba veliko ovir pred sabo porušiti, zato da pripelješ otroke sem gor na Pokljuko, da uživajo v snegu, tako da poznajo se učinki sodobnega časa. Znani športniki, tako zdajšnji kot tudi nekdani, so lahko mladim dober zgled in odlična športna motivacija. Žan Košir se vedno, kadar le lahko, vzame čas za njih in jim predstavi skrivnosti deskanja na snegu. Med počitniškim varstvom pa je najmlajše šolarje obiskal športnik, ki lahko mlade v trenutku navduši za žogo in koš. V času šolskih počitnic širom po Sloveniji organizirajo številne počitniške aktivnosti. Tudi v vodnem mestu Atlantis, kjer zabavo združujejo športom tudi tako, da jih velikokrat obišče kak znani slovenski športnik. Tokrat so otroke v njihovem kotičku pričakale košarkarske žoge. Tisti, ki je z njimi igral košarko, pa je bil Marko, košarkazlen, ki se je že upokojil. Veliko otrok Markota ne prepozna kot slavnega športnika. Ko je Marko zabijal koše, nekaterih od njih še na svetu ni bilo. Jih je pa zato samo v nekaj trenutkih očaral svojo ljubeznijo do športa. In tudi z nekaj dobrimi triki, seveda. Zelo sem vesel, da so me poklicali. Evo, prav ene pozitivne energije sem se nažil. Pač naprej pršil sem predstavu, pa malo povedal o košarki. Pol smo začeli igrati. Pokazal nam je, kako se vrti na prstu, pa je on vrtel, da bi mi sprejeli, pa da bi se nam vrtel na prstu. Ful dobro vrti žogo na prstu. Pa potem smo še igrali nokaut. Ne, košarke so se zelo dobro zaigrali in to mi všeč, ker košark vseeno mora biti, kot vsi ostali športi v tej starosti, najprej igra, veselje, druženje, šele kasneje tisti malo bolj talentirani mogoče ratajo ta pravi profesionalni športniki. Pa zmotno razmišljati, da bi tako mehne otroke že hotel zares trenirati, ampak je najprej važno, da jih navdušaš nad sodelovanjem, druženjem pa igro.
Včasih je trenirala košarko, pa že velik. Pač pa že velik znam. Poleg male šole košarke z zvezdniškim učiteljem pa so vsi skupaj uprizorili še simbolično otvoritev olimpijskih iger. Ena gospa se je v tako lisičko preoblekla, eno maskoto, pa smo pa tako, so se razdelili, da bojo eni zastavo nesel, pa še ena zala in pa baklo nesla. Otroci so nesli zastavo in baklo, Marko je pribral za prisego, ves čas pa je družbo delal tudi Foxy, ki je zadnje čase tako navdušen nad športom, da ga srečamo na številnih športnih dogodkih. Kdo bo športni gost med naslednjim počitniškim varstvom, še ne vemo. Zagotovo pa bo ponovno zanimivo, saj otroci velikokrat potrebujejo samo malce vzpodbude. Generacije so se samo toliko zamenjale, da mi smo sami leteli po kosilu ven na stopnice, pa samo da je bila žoga, futbol, košarka, kar kol. Zdaj pa samo tisti prvi korak treba dati, pa se ta generacija isto še bolj zaigra. Evo, spok jih ne moramo več ukrotiti, tako da rabimo še ne par trenerjev pa učiteljno, da bojo zvečer dobro spali. Letos teče že tretje leto, odkar so ustanovili Fundacijo za pomoč mladim športnikom iz socialno šibkejših okolij. Fundacija pomaga skrbno izbranim športnikom do kvalitetnejših pogojev za trening, zato ker se velikost talenta in športnega srca ne meri z velikostjo proračuna in ker želijo, da ne bi bil več denar tisti, ki bi končal marsikatero perspektivno športno pot. Osrednja dobrodelna prireditev se bo odvila 18. aprila v Ljubljani. Člani fundacije pa so denar že začeli zbirati na nekaterih manjših prireditvah. V Mariboru v zelo športnem duhu. V športnem centru Barada v Mariboru so organizirali poseben športen dan. Vrata so odprli vsem ljubiteljem in podpornikom športa. Z namenom uživati v športu in izkazati podporo fundaciji, ki pomaga mladim športnikom iz socialno šibkejših okolij. Tudi na tak način potem športnike lahko dajemo nekaj družbi nazaj, kar v času karijere dobivamo. In jaz mislim, da je ta fundacija res iskrena in bom rekel, pripomore k temu, da marsikomu odpremo oči in damo tisti zagon za nove zmage, za nove ideje. Vsak udeleženec je prispeval po svojih zmožnostih. Vsi pa so bili vabljeni na športne blazine. Za njih so pripravili postojanke, na katerih so bili njihovi mentori, vrhunski športniki, predstavniki različnih borilnih veščin. Na začetku, ko pokažemo vajo, vsi tak malo gledajo, ampak potem jim pa kar gre, kar hitro zastopijo. Pa mislim, no, da po večini je bil dober odziv, pozitiven. Super se imam, pa prišla sem za podporo športnikom, pa zdela se mi je ful dobra ta prireditev, no, oziroma to, kaj pripravlja Tomaš. No. Vredu se imam, tu malo probavamo druge športe, ne samo onega, kaj treniramo. Prireditev sta, ne samo svojim obiskom, ampak kar zelo aktivno v športnem duhu, podprla tudi nekdani judoist, predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec in župan občine Maribor Andrej Fištravec. Meni je bilo super, jaz sem zelo presenečen. Do zdaj sem vedno samo gledal, malo so mi pokazali, ne? In sem presenečen, kak je to, kak celo telo se deluje. Tisto polaganje je bilo takole malo kontrolirano iz njegove strani tudi v smislu popuščanja, ne? To, kar je eno izmed načel juda, se potem je vrnil, občutek je dober, ko se ob aktivnosti nas, kateri običajno nismo aktivni, tudi zbirajo finančna sredstva za fundacijo, dobi eno drugo, bom rekel, osebno vrednost. Sredstva za fundacijo so že zbirali in še bodo tudi z drugimi akcijami. Osrednja dobrodelna prireditev, tretja po vrsti, pa se bo odvila 18. aprila v ljubljanskem hotelu Union z neposrednim prenosom na televiziji Slovenija. In tu se boste dobrodelnosti preko telefonskih linij lahko pridružili tudi gledalci. Jaz upam, da bo ljudje to vzeli kot pomembno stvar, kajti dosti imamo v Sloveniji športnikov, ki so talentirani, ki imajo vrhunske rezultate v šoli, ki imajo dobre rezultate v športu, a žal nimajo denarja, da bi prišli na ta vrh. In jaz mislim, da je prav, da pomagamo tem športnikom, da skrbimo za njih, kajti da bo enkrat ugledali to luč veselja, je vsekakor velika stvar.
18. aprila vabljeni torej v družbo Televizije Slovenija in Olimpijskega komiteja Slovenije, se vam ustvarjalci dogodka poleg dobrodelnosti obljubljajo tudi zanimivo prireditev s številnimi znanimi športnimi gosti. S pomladjo in začetkom nove tekaške sezone se začenja tudi nova sezona akcije Moja olimpijska norma. V malce prenovljeni podobi, a s povsem enakim poslanstvom kot lansko leto, se bo prva tekaška prireditev odvila v Postojni v petek 7. aprila. Tako kot v lanski sezoni boste udeleženci akcije odtekli Kuparjev tekaški test in od ekipe športnih strokovnjakov prejeli priporočila, za koliko in kako izboljšati svoj rezultat. Prvi del akcije se bo odvil v aprilu na 6 različnih lokacijah po Sloveniji. Finalna prireditev, na kateri boste lovili svoj izboljšan rezultat, pa bo 18. junija v Ljubljani. Več informacij o akciji Moja olimpijska norma lahko najdete na internetni strani www.olimpik.si. V današnji oddaji, ki smo jo kljub pomladnemu vremenu preživeli povsem v zimskem vzdušju in na snegu, je bilo to vse. V našo družbo gledanju oddaje Migaj z nami ponovno vabljeni prihodnji mesec, ko se bo tudi naša oddaja odela povsem v pomladne barve.